Akademski slikar Leon Zoodar se je v drugi polovici aprila predstavil z razstavo z naslovom Iz druge roke. Ob tej priložnosti smo ga obiskali v galeriji Hiša kulture v Pivki, kjer ima tudi svoj atelje. Iz druge roke je letošnja razstava tvoja tukaj v Hiši kulture. Dobro so se uporabile tudi stvari, ki so že nekaj časa bile v tvojem ateljeju. Na kakšen način si jih znova povlekel na plano? Ja, uporabil sem tako stare materijale, stara platna, kot neke stare vsebine, ideje in tudi v bistvu v zadnji sobi sta razstavljeni dve slikarski inštalaciji, ki sta pa v bistvu ena iz leta 2014, iz leta 2008, ki je obstala zgolj kot risba. Tako da gre v bistvu za preplet, za sestavljanje teh nekih starejših, še ne pokazanih idej, in mogoče tak malo bolj frišen način z moje strani. Kadar ustvarjaš, ponavadi tiste stvari, ki jih potem ne razstaviš, vedno shraniš oziroma si si mislil, da jih boš nekoč mogoče vseeno predstavil na drugačen način? Ja, stvari se kopičijo tekom procesa, ampak se pa ne nujno vse uporabi, ne, v času. Določene stvari pridejo v kontekst, se poklopijo z idejo razstave, določene stvari pa čakajo na prav trenutek ali pa obtičijo nekje v kotu zavite v celofan. Ne? Pač taka je usoda umetniškega dela. Sploh, če je produkcija večja, je praktično nemogoče vsega pokazati. Verjetno se potem ne navežeš enako na vsako svoje delo, ali kako je ta proces v bistvu svojega odnosa do tistega, kar ustvaraš? Ja, po končani akademiji sem bil jaz zelo navezan na moje slike, ker sem tudi ogromno časa preživel z izdelavo posamičnih kosov in sem se zelo težko ločil. Ne. Tudi prodaja mi ni večkrat utehtala tega, da bi mogel delo zapustiti mojo sobo. Sčasno se ti pa začnejo stvari nabirati, ne, in tudi mogoče sem čustveno vezan na delo sam znotraj procesa, dokler delo nastaja, v trenutku, ko je delo razstavljeno, je pač bi ga želel videti kje druge, ne, bi mu želel eno življenje po ateljejsko življenje, ne, da ne obtiči v zaščitnih balončkih naslonjen ob steno. Ne. Kakšen pa je princip te razstave Iz druge roke? Tukaj je tudi pomen mreže. Ja, v prvi sobi galerije je razstavljenih 150 risb z naslovom New Body of Work, ki so postavljene na princip mreže. Ne? In ta postavitev tega mrežne postavitve, sestavljanja del, se pojavlja skozi celo razstavo. V drugi sobi imamo te šivene slike, ki se prav tako sestavijo iz teh pravokotnih delov v neke celote, v neka slikarska ozadja, ki jih potem nadoknadno prešijem z risbo, ročno, in v zadnjem prostoru se pa tudi v bistvu v teh dveh inštalacijah, v prvi se ta napis drip kot pomen slikarskega kapljanja se sestavi na princip mreže in ta druga inštalacija pa tudi v bistvu s to igro teh ploščic in tega šivanja platen se tudi nekako mreža s to sestavi v celoto. Šivanje platen, je to nov del ustvarjanja pri tebi ali si se s tem že prej srečal? Ja, šivanje me že nekaj cajta zanima. Ne. Se je pa zdaj poklopilo s to idejo tega praznega platna, ki mi ga je bilo težko zgrundirati in pripraviti za nadaljni slikarski proces in sem v bistvu želel pri tej prvi sliki, ki sem jo sešil, sem te ohraniti ta ton tega bombaža in sem v bistvu šel s tem s to šivano risbo čez. Trenutno sem zelo v tem šivanju, se mi zdi, da imam še nekaj prostora za nadaljno razvijanje te ideje naprej. No. Tako da bomo verjetno še kakšno razstavo videli, ki bo šla v ta smer? Upam, ja. Pa drugače, začel si se vračati torej tem starim svojim delom, ravno v tem času, ko smo bili več doma, ko je bilo vse ostalo zaprto, ali je to povezano ali je to zgolj slučaj? Mislim, da je v praksi vsakega ustvarjalca se dogaja to, da se ves cajt se nekako vračaš, ves cajt gledaš nazaj, sploh če imaš recimo neko kontinuacijo v delu, če si produktiven. Vsakič, ko prideš do neke faze, se mogoče ozreš malo nazaj in gledaš, kako si določene stvari v mojem primeru likovno reševal. Ja, mogoče tudi ta
ta čas, ki smo ga imeli zdaj na razpolago, ki ga je bilo bistveno več za ustvarjanje, se je dalo pol mogoče tudi na tak način razmišljati o delu. Ne? Da se je recikliralo, da se je gledalo nazaj, da se je nekako povezvalo časovno ne, ustvarjanje med recimo zdaj in med neko preteklostjo ustvarjalno. Ne. Kako bi položaj likovnih ustvarjalcev postavil zdaj v ta čas? Kaj se je izkazalo, kakor mogoče dobro, oziroma kakšne so tiste negativne plati? Ja, likovni ustvarjalci smo mogoče lih malo na boljšem kot kakšni gledališčniki ali pa glasbeniki, ampak tudi nam primanjkuje recimo razstave, imamo zdaj ogromnega časa za ustvarjanje, ampak samo ustvarjanje po sebi rabi tudi nek vrh, nek zaključek, neko kulminacijo, to so razstave, otvoritve razstav, tega trenutno ni žal, je pa pač treba delati naprej, ne, tako kot smo do zdaj, se smo nekako, se mi zdi, umetniki, vsaj to nekem krču, družbenem krču, zmerno smo nekako odveč vsem, ne, tako da smo eni taki insekti, no, prilagodljivi, no, zelo. Tudi trdoživi, ne, ustrajni. Tako. Pa drugače, razstava je bila kljub tej situaciji kar dobro obiskana, kakšni so odzivi gostov in gostin, ki so prišli? Ja, obisk je zelo lep, odzivi so pozitivni, pač upam, da imamo v bistvu razstava odprta še ta teden, upam, da še prekaplajo še te zadnji najavljeni gostje. Z razstavo sem zadovoljen, upam, da so bili pa tudi gosti razstave. Kaj pa se bo v prihodnosti dogajalo tukaj v Hiši kulture? Imate že kakšne plane za naslednje razstave? Ja, moja razstava je bila predzadnja v letošnjem letu. Za mano razstavlja Nina Slejko-Blom, za Nino imamo vsakoletno grafično delavnico s 6 povabljenimi umetnicami in umetniki, potem je poletje, imamo tudi odprto hišo in septembrom začenjamo, praktično z oktobrom začenjamo novo leto, novo sezono. Pa ti, kakšne plane imaš zdaj recimo do konca poletja ali kaj tazga, bomo lahko videli še kakšno razstavo, mogoče skupinsko, mogoče samostojno? Ja, sred maja imamo v bistvu v sklopu SCCA skupinske razstave, imava z slikarskim kolegom Miho Pernetom, sva del skupinske razstave, tako da je še ta verjetno zadnja v letošnjem letu, potem pa po mestu telje in delati naprej za naslednjo sezono. Kustosinja razstave Mojca Grmek je ob odprtju razstave zapisala: "Razstava kot celota je odraz umetnikovih razmišljanj o procesu slikarskega ustvarjanja kot takšnem in v kontekstu celotne umetniške produkcije. Podobno kot ostala področja človekovega delovanja je dan danes namreč tudi umetnost prenasičena z deli, ki nastajajo z veliko hitrostjo. Potujejo z razstave na razstavo, se kopičijo v depojih in preprodajajo na sejmih. V nasprotju s tem so dela predstavljena na razstavi nastajala počasi in premišljeno, iz recikliranih materialov in s predelavo starejših, zavrženih del, ali pa so dolga leta čakala na primerni trenutek za predstavitev galeriji. Na ta način umetnik postavlja pod vprašaj smiselno sodobne umetniške, instant in hiperprodukcije. Obenem pa odpira možnost razmisleka o konceptu odrasti, ki bo prej ali slej prodrl tudi na področje vizualne umetnosti."